Z obstoječimi rezervacijami skušamo splanirati najbolj optimalno, da čim manj stroškov, pri tem pa seveda upoštevamo časovne omejitve. Vsakodnevno tudi spremljamo cestne razmere na cestah, vremenske razmere, ki seveda te lahko vplivajo na sam potek vožnje in temu tudi primerno prilagodimo tudi naše časovnice. Tudi informacije dobivamo iz terena, časorazni koncerti, maratoni in temu seveda se prilagodimo.